Danes bomo naredili apfelpasteto, tako imenovano. To je jabolčna sladica, katere recept izvira iz leta 1920. To je dejansko recept moje mame, ki ga je dobila v kuharski šoli, ki jo je obiskovala po završenem izobraževanju, tako da je bila potem dobra gospodinja. Najprej smo dali moko, tukaj. Zdaj vzamemo maslo. Maslo razdrobimo, pomešam z moko. Tako. Zdaj dodamo sladkor in mešamo in še, in še, in še. Zdaj vzamemo jajček in ga dodamo tej zadevi. Tako. Tako. Da ne bo preveč pocasto, dodamo že malo zmletih mandeljnov. Pred vojno smo mi to vedno, kada so prišli obiski, je prišla tale apfelpasteta in smo se mi otroci veselili. Tako. Približno, ne? Ni treba imeti še stila. In pa tiho. Rob pa delamo zato, ker bomo potem dodali jabolka. In zdaj dajmo mi to peči. A da smo vidvojno bili tako skromni, da smo se in skromno jedli, da smo se večkrat spomnili, kako smo jedli apfelpasteto doma in kako je še celo ostala, ker je bilo preveč. Pa smo rekli, kako smo mogli pustiti, zakaj nismo do konca pojedli. Ne, ja. Ampak takrat nismo bili lačni. Potem kasneje, v drugi svetovni vojni, pa smo bili zelo lačni in smo se na to lakoto čisto navadili. Zdaj je to testo v tem pekaču in ga damo peči. V pečico. Tako, 15 minut. Za ta čas smo mi pripravili jabolka in medtem, ko se testo peče, damo kuhati ta jabolka skupaj z rozinami, tako malo vode in v odkriti posodi kuhamo. Dodamo še 5 dek sladkorja, to je tako približno, ne, približno. Ni treba, da je presladko, bolj da je fajn, če je kislo. Pri kuhariji se mora imeti malo občutka, ni vse tehtnica in meter, ampak občutek. Medtem, ko se peče in kuha, bom pa jaz naredila iz beljakov sneg, ki ga bomo potem na koncu tudi dali, da se malo popeče. To bomo pa še videli. Aha. Tako. Žlica ruma. To moram še malo pogledati jaz. Klinčki voda, sok limone, žlica ruma, rozine, sladkor, jabolko. To je vse zdaj noter. To je treba vedno pač pogledati, da ni premalo rjavo, da ni preveč rjavo, da je ravno prav. Rum smo še dali, a sem že povedala. Ja, mogoče smo ga dali premalo, ampak otroci nimajo radi ruma. Jaz ga imam rada. Kompot bom zdaj še spasirala, da bo zmes kašasta. To je zdaj že malo rjavo, ker pa bomo dodali zmes kompota, bomo potem naknadno dali še enkrat v pečico. In potem daš šefu kuhinje, da poskusi, če je ravno prav kislo, ravno prav sladko. Mi je všeč, da moj sin zdaj gleda, kako to gre, ker vsak si misli, je spekla, kako lepo. Ne ve pa, kako to dolgo traja. Zelo dobro. Cel recept sloni na tem kislo-sladko, ker tudi potem, ko bomo dali tisto peno
Bo tudi kislo sladka. Sladkorja, rozine, ruma, limona, voda, klinčki. Dokaz, da je dobro stepeno, je, da dam tak, pa nič ne pade dol. Ampak malo me je pa strah, vseeno. In zdaj počasi dodamo sladkor v prahu. In ko je to vse gotovo, tako, pride pa zdaj najbolj imenitni del. In zdaj se pa naredi tak vzorček. Damo to peči. Zdaj pogledamo noter, če je že porjavelo. Ja, čudovito, najbolj fajn je lahko. Zdaj se mora pa shladiti. No, to je bilo pa vse. In ko je to, ko ti vidiš, da je to že svetlo rjavo, vzameš ven iz pečice in pustiš, da se ohladi. In šele ohlajeno daš na mizo. In vsi bodo rekli, joj, kako je to dobro. Joj, dajmo jesti. A imate še, pa moraš reči, da nimaš več. Ne bom jedel, ko da veš. Niti malo ne bom jedel. Zelo je dobro. Mislim, da je zelo uspelo. Vi seveda tega ne veste, ampak če bi bili tukaj, bi vam dala za poskusiti. Tako pa ne gre. Ko pa ne ve. Tako pa mi morate verjeti na besedo. Ko pa mi morate povedati na veselo.